parlamento združene levice ocenjen na bi danes odločali člani inicijative za demokratični socializem, ki je del koalicije združene levice. A na kongresu v Krškem je prišlo premalo članov, da bi o tem lahko odločali. Bodo kolega Saša Krajc poskušali še enkrat ali ostane vse ostale. Poskusili bodo vse enkrat, še zunaj meseca ni bilo znano, ali bo koalicija treh strank in civilno družbeni gibanj, postala združena stranka. Tudi koalicijski partnerice demokratične stranke dela in interesa so se za to že zavzeli. Članstvo inicijative za demokratični socializem, ki bo rečeno bi moralo o tem odločiti danes tukaj v Krškem, pa je v vprašanju bolj razdeljeno. Nekateri se zavzemajo za to, da bi ostali del koalicije s premierno koalicijsko pogodbo, nekateri pa se zavzemajo za to, da bi ušli na samostojno politično pot. Razlogi ostali dve koalicijski partnerici sta prejeli svoje programe in prelahko se smislili. A vodja inicijative za demokratični socializem v mesec, ki je tudi vodja poslanske skupine Združene levice, je jasen, da je združeni bomo še močnejši, zato se bo članstvo zadnja do tistih sej odločalo ali se posluševalo v eno stranko. Odločitev pa kot rečeno, če za mesec. Koliko? Bravo, hvala, Saša Krajc. Ko so v študijskem letu 2010-2011 na univerzi na Primorskem začeli izobraževati prve dio psihologije, so se nekaj